Učenci 9. razredov, ponovno pozdravljeni. Do zdaj smo, zadnji dve šolski uri, smo se pogovarjali o značilnostih alpskih pokrajin. No, in danes bomo s to temo zaključili. Ostala nam je na nek način češnjica na vrhu torte, to pomeni tisto najlepše, najbolj zanimivo, kar nam imajo alpske pokrajine za ponuditi. Danes se bomo torej pogovarjali o nekih znamenitostih, in sicer tistih, ki jih bomo izpostavili. Torej, govorili bomo o izpostavljenih zanimivostih in si kar napišite 9. točko izpostavljene zanimivosti. Zdaj, danes bomo zelo veliko delali z učbenikom, uporabljali bomo pa tudi zemljevid Slovenije, tako da si oboje pripravite. Odprite si učbenik na strani 88, tam, kjer se začne opis alpskih pokrajin. In kot smo že navajeni, imamo v učbeniku v nekih zelenih kvadratkih neke dodatne zanimivosti, dodatne vsebine. No, večino teh izpostavljenih zanimivosti, ki jih bomo pri pregledu, ob koncu pregleda vsake izmed skupin pokrajin pogledali, so prav tu v teh okvirčkih noter napisane. No, in prvi zeleni okvirček, ki ga imamo na strani 88, njegov naslov je kaj? Aljažev stolp. No, in kar vzemite si nekaj časa, preberite si ta članek. Zakaj? Glejte, ne bo samo smiselno, da boste znali o izpostavljen, da boste znali našteti izpostavljene zanimivosti, da si jih boste naučili na pamet, te so. Ampak predvsem je pomembno, da razumete, zakaj izpostavljamo te zanimivosti. In seveda, če jih izpostavljamo, da potem znate tudi recimo en stavek o tej zanimivosti povedati, kaj je torej tisto, po čemer je ta zanimivost znana, zakaj je to res zanimivost, zakaj to ni neka vsakdanjost. Torej, da bomo vsi razumeli te zanimivosti, ki jih gledamo, si bomo zapomnili, pa seveda si bomo tudi na kratkem zapomnili, po čem res so znane. Tako, preberite si članek o Aljaževem stolpu in potem si recimo neko tako kratko razlago pripišite. Verjamem, da je to, da ste zanj že vsi slišali, ampak morda pa o tem članku zveste kaj več, zveste zgodovinske okoliščine oziroma razloge, zakaj sploh imamo Aljažev stolp. Ko boste zaključili, potem nadaljujte naprej z ogledom tega posnetka. No, tako, upam, da ste si zapisali. Gremo na naslednjo izpostavljeno zanimivost. Ta se nahaja v učbeniku na strani 90. Imamo en zelen okvirček, no in na vrhu tega okvirčka piše, kaj? Piše Velika planina. Tako. Preberite si članek o Veliki planini in izpostavite, po čem je Velika planina znana. Nadaljujemo, ko boste opravili svoje delo. Torej, mislim, da ni bilo pretežko, že v naslovu članka piše, da je zaslovela po edinstveni pastirski arhitekturi, ki je potem, jo imate tudi prikazano na fotografiji, tudi temeljito opisano, gre za takšne zelo posebne pastirske koče, pastirske stanove, ki jih praktično nikjer drugje na svetu ne moremo videti. Res gre za neko arhitekturno posebnost, zelo vredno ogleda. No, nadaljujmo. Naslednja zanimivost sliši na ime Triglavski ledenik. Učbenik bomo obrnili na stran 92. Pa preberite, kaj vam o Triglavskem ledeniku tam piše. Čeprav o tem smo se tudi pravzaprav že pogovarjali pri pregledu vodovja v Sloveniji in seveda vsi ste že slišali za Triglavski lednik, no morda pa v tem članku izveste vendarle še kaj novega. Tako, ko ste prebrali o Triglavskem ledeniku in ko ste izpostavili neko bistvo tega Triglavskega ledenika,
Pa nadaljujmo naprej, obrnimo učbenik na stran 97. No, in o čem nam govori članek v zelenem okvirčku na strani 97 o planici? Tako je. Kar preberimo o planici, kljub temu, da se nam zdi, da v njej že vse vemo, da je tako znana, pa vendarle morda izvemo kaj novega. Ko boste prebrali, nadaljujte z ogledom tega posnetka. No, ste si zapisali? Še ostajamo na strani 97. Tokrat bomo prebrali nekaj o Triglavskem narodnem parku. Na strani 397 imamo pod zadnjim, torej pod poglavjem Prizadevanja in ukrepi za varstvo naravne in kulturne dediščine napisano vse o Triglavskem narodnem parku. Tega smo že na kratko, v grobem spoznali, ko smo se pogovarjali o stanju našega okolja. In seveda v alpskih pokrajinah se nahaja naš edini narodni park. No, kar preberimo. Tako, s tem smo prebrali o vse, kar nam o izpostavljenih zanimivostih piše v učbeniku. To pa še ni vse. V alpskih pokrajinah se nahaja še kar nekaj res lepih naravnih ali pa družbenih zanimivosti in vas kar povabim na pot, da si jih skupaj ogledamo. In sicer najprej bomo spoznali zelence. Kaj so to zelenci? Nekoliko kasneje vam jih bom pokazal na fotografiji. Zelenci so izvir Save Dolinke. Torej, če greste po zgornje Savski dolini vse do konca oziroma vse do začetka zgornje Savske doline, odvisno z katere strani gledate, tam, kjer reka Sava Dolinka izvira, tam so zelenci. Zelenci so torej izvir reke Save Dolinke. Ali je to res lepo, ali je res vredno ogleda, pa nekoliko kasneje, ko pridemo do njihove fotografije. No, naslednja stvar, naslednja zanimivost, ki jo najdemo, ki jo bomo izpostavili v alpskih pokrajinah, pa sta Ruska kapelica in pa prelaz Vršič. Namreč, v času prve svetovne vojne, ko so se bili boji na soški fronti, je bilo treba zgraditi neko pot za oskrbo fronte, pot čez Julijske Alpe. In ruski ujetniki so takrat zgradili to pot in ta pot pelje, še danes je ta pot v uporabi in to je pot čez prelaz Vršič. Delali so v nečloveških pogojih in kar nekaj snežnih plazov se je zgodilo, v katerih je več sto teh ruskih vojnih ujetnikov življenje izgubilo. No, kasneje so jim tam postavili eno posebno spominsko kapelico in v tej spominski kapelici se vsako leto obeležujejo ti dogodki iz preteklosti in recimo kot zanimivost, ko smo praznovali stoletnico teh dogodkov, je celo predsednik Ruske federacije Vladimir Putin osebno prišel na to slovesnost. Kasneje vam jo pokažem v fotografiji, morda ste jo nekateri že videli, verjetno vsi tudi ne, ne vem, kaj si predstavljate, za kako veliko zadevo gre, ampak bodite pozorni, je kapelica, to pomeni manjša stavba. No, in pa še zadnje tri zanimivosti, ki jih bomo izpostavili v alpskih pokrajinah in so resnično vredni ogleda, so resnično nek naravno-geografski biser, so pa trije slapovi, in sicer slap Boka, slap Savica in pa Peričnik, slap Peričnik. Kako izgledajo, pa se ob svojem času. Sedaj pa vzemite v roke zemljevid Slovenije, da pogledamo, kje, kako bomo odšli na pot. No, in najprej, recimo, da začnemo kar v Kranju pred našo šolo in gremo po avtocesti, mimo Radovljice, mimo Bleda,
mimo Jesenic, da se v Jesenicah zapeljemo dol iz avtoceste. Če bomo nadaljevali naprej po avtocesti, nas bo pot odpeljala skozi Karavanški predor v Avstrijo. Torej, ne bomo šli tja, zavili bomo z avtoceste dol in potem bomo nadaljevali po navadni cesti po Zgornje Savski dolini. In pridemo do dveh krajev, ki ležita druga nasproti druge ob glavni cesti. Desno je Dovje. No, kaj je že bilo v Dovju? V Dovju je deloval župnik Jakob Aljaž, ki je dal postaviti na vrhu Triglava Aljažev stolp. Ob tem bi morali prebrati kakšnih 10 minut nazaj. No, ne bomo šli v Dovje, zavili bomo v drugo naselje, v Mojstrano. Najprej tako spotoma se bomo najprej ustavili v Mojstrani pred tole stavbo. Tole je stavba Slovenskega planinskega muzeja. Torej, če že gremo v tiste konce, se ustavimo še tu in tu je nekak najlepši pregled slovenskega planinstva v tem muzeju. Zakaj pa ravno tu? Ja, če je nedaleč stran od tu deloval Jakob Aljaž, skoraj da nekak normalna, razumljiva odločitev. No, Mojstrana se nahaja, pozorno poglejte na zemljevidu, na koncu katere doline, oziroma na začetku, odvisno z katerega konca gledate, na koncu doline Vrata. Tako je. No, in če nadaljujemo iz Mojstrane v notranjost Vrat, potem bomo tam nekje na sredi poti zagledali prvega od treh veličastnih slovenskih slapov. Tole je slap Peričnik. Zelo verjetno ga imate tudi napisanega in označenega na vašem zemljevidu. Takole izgleda. No, če bi šli pa do konca doline Vrat, bi pa takole pred sabo zagledali en takšen prizor na Triglav. No, sedaj pa se na našem virtualnem izletu vrnimo nazaj, obrnimo nazaj iz doline Vrat, se vrnimo nazaj do glavne ceste in pri glavni cesti zavijemo levo v smeri proti Ratečam, proti Italiji oziroma proti Planici. Če bi šli povsem do konca, skoraj do meje z Italijo, bi v Ratečah zavili levo in bi bili v Planici. No, o njej smo že brali, njo smo si že ogledali, zaradi tega se bomo ustavili nekoliko pred Ratečami. Tam vidite, da se začenja reka Sava Dolinka in morda vam na zemljevidu celo piše Zelenci. In to je tole, takole izgledajo Zelenci. To je torej tu izvira Sava Dolinka. No, od Zelencev se bomo pa odpravili spet malo nazaj proti Kranjski Gori. Pri Kranjski Gori pa bomo zavili južno proti prelazu Vršič. Takole se bo vzpenjala naša pot, zelo strma je, polna ovinkov, vsak ovinek je uštevilčen, zaradi tega, da ko gremo gor, če gremo s kolesom, in če gremo s kolesom, si to pot zapomnimo enkrat za vse večne čase, tudi vso število vseh ovinkov si zapomnimo. No, in to pot so gradili ruski vojni ujetniki. No, in ob poti kar pozorni moramo bodi zaradi tega, ker sploh če gremo z avtom, če gremo prehitro, jo lahko zgrešimo, zagledamo na levi strani rusko kapelico. Takole izgleda ruska kapelica, torej gre za neko res preprosti verski objekt, komaj za nekaj ljudi je v njem prostora in to kapelico so zgradili v spomin na vojne ujetnike, ki so izgubili svoje življenje v času gradnje te ceste čez prelaz Vršič. Ko nadaljujemo še naprej našo pot,
pa imamo o poti še mrsikaj zanimivega za videti, če smo le pozorni, če se nam le preveč ne mudi. No, in na tej fotografiji vidimo lahko eno prekrasno igro narave. Zazrite se vanjo in skušajte odkriti. No. Nimam virusa, mogoče samo malo preveč govorim. Takole, no, skušamo prepoznati obraz deklice. No, pozorno poglejte, tlele vam dam namig. Tule je, glejte, tule. Če boste pozorno pogledali, no, morda, če vam malo pozumiram, takole, a jo zdaj prepoznate? To je tako imenovana ajdovska deklica. Tule ima oči, tule ima nos, tule ima usta, tole je njen obraz. Torej, ena taka lepa igra narave, če znamo malo okoli sebe pogledati, lahko marsikaj zanimivega vidimo. To pa ni edina igra narave. Še malo naprej od ajdovske deklice zagledamo tale prizor. No, tole je tako imenovano naravno okno. To je delo erozije, različnih oblik erozije in v bistvu skozi gorsko steno z ene in z druge strani je delovala erozija, je delovalo tako predvsem mehanično, nekaj tudi kemično preperevanje. In na koncu je nastala takšna odprtina, takšno naravno okno, skozi katerega lahko vidimo na drugo stran. No, pot se še kar se grizemo v breg in tik pred vrhom je takšen prizor nekaj običajnega. Seveda upam, da je kdo opazil avto. Ne, sej se hecam, niso mišljeni avtomobili, tole je mišljeno. Torej, to je živina, ki se pase na planinski paši in seveda si vzamejo, kar zasedajo takole cesto, njih nič ne briga, mi pa seveda moramo biti pozorni. No, ta fotografija je posneta tik pred vrhom, tole je pa vrh. Sploh, če ga kjerkrat dosežete sami s kolesom, če se prigrizete gor do njega, si za vse večne čase zapomnite, kako zelo visok je. In se potem seveda privoščite zasluženo pavzo. Toliko večja nagrada pa potem je na drugi strani, ko se s kolesom spustite dol in samo uživate v vožnji. In med drugim, o tem smo se tudi že pogovarjali pri podnebju Slovenije, da na neki točno določeni točki v bistvu začutite vpliv, spremembo ozračja. To je tisti vpliv morja, ki v bistvu se po dolini reke Soče dviguje zelo v bistvu globoko po Soški dolini. In res na neki točki ga točno veste, da ste prišli v območje, dokoder sežejo zadnji blagodejni vplivi morja. No, in ko se spustite do Bovca, greste še naprej, nekoliko naprej od Bovca, pojdite s prstom po zemljevidu in na desni strani ceste boste zagledali, vam piše Boka, slap Boka. Takole jo vidite iz ceste. Kje je ta slap? Tule je. Če še malo pozumiram, takole izgleda. To je najmogočnejši slovenski slap. Kaj to pomeni najmogočnejši? Najmogočnejši, največji, po najobsežnejši po količini vode, ki jo bruha. In v bistvu tudi nekak razlaga tega imena, zakaj, odkot pride ime Boka, sta dve razlagi. Ena razlaga je ta, da zaradi tega, ker zelo buči tam in dejansko, ko tam stojite, tudi če ste 100-200 metrov stran, kar čutite, kako se v bistvu tla narahno tresejo zaradi vse te količine vode. Sploh, če ste v kakšnem takšnem obdobju, ko
je bilo bolj deževno, ko so res izjemne količine vode, ki padajo po tem slapu, je to mnogo bolj občutno, opazno. No, druga razlaga pa je, da to izhaja iz italijanščine, boka kot usta, no in tudi morda na neki način zgleda tole kot neka velika usta, ki bruhajo ven iz sebe to vodo. No, ostalo nam je samo še zadnji slap, ki si ga moramo ogledati zdaj. Tu bi morali zdaj nadaljevati po poti nazaj proti domu. Zadnji slap, ki si ga bomo ogledali, namreč ni na tej poti našega virtualnega ogleda. Zadnji slap, kateri slap nam je ostal? Slap Savica. No, ta se pa nahaja v Bohinju. Pojdite po zemljevidu do Bohinja, najdete Bohinjsko jezero, potem poglejte reko. Reka, ki teče v Bohinjsko jezero, pojdite povsem na začetek reke, ta reka se začenja s slapom Savica. No, in takole zgleda pa tale slap Savica in seveda sodi v skupino recimo treh najlepših slovenskih slapov. Tako, današnja ura je bila morda nekoliko krajša, nekaj več je bilo samostojnega dela. S tem smo pojedli prvo češnjico na torti v prvi skupini slovenskih pokrajin. Jaz upam, da zanimivosti, ki smo jih izpostavili, da so dejansko bile zanimive, da ste dobili kakšno idejo za tiste čase, ko se bo stanje v državi normaliziralo, kam boste lahko odšli na kakšni sobotni ali pa nedeljski izlet. Do takrat, kaj je vaša naloga? Ostanite pozitivni. Zakaj morate ostati pozitivni? Ker virus gre na negativne. Če boste pozitivni, potem bo z vami vse v redu. Tako, bodite pozitivni, bodite zdravi in srečno.